Lep pozdrav vsem skupaj. Tema današnjega webinarja je Core Concavity, ki je del konfiguracije MTI. Preden pa se lotimo današnjega webinarja, še nekaj besed o meni kot predavatelju. Sem Dejan Dvornik, ki je specialist. V podjetju CatCam sem zadolžen za tehnično podporo, tečaje. Imam približno 15 let izkušenj s programom CATIA. Tukaj pa so moji kontakti, in sicer e-mail, naslov ter telefonska številka za vsa tehnična vprašanja oziroma pomoč, ki jo potrebujete v zvezi z programom CATIA. Torej, za pomoč smo na razpolago od ponedeljka do petka, od 8 do 16 ure. Pa se pogledamo današnjo agendo, se pravi, govorili bomo o modulu Core Concavity, povedali se bomo primere uporabe, praktični primeri, proces izdelave, ter kako nadaljujemo potem tole delo, in sicer nadaljevanje dela v drugem modulu Multitool Design. Pa si pogledamo, kaj pravzaprav vsebuje konfiguracija MTE. Kot že rečeno, Core Concavity je del te konfiguracije, namenjen je izdelavo delinih ravnin, definiranje zgornje in spodnje strani modela ter drsnikov, se pravi Core Concavity-ja, sliderjev, omogoča jasno analizo samega izdelka, da ugotovimo primernost 3D modela. Kot bomo videli, je modul enostaven za uporabo. Beleži se, tako kot v ostalih modulih, tudi zgodovina v drevesni strukturi, kjer lahko vedno dostopamo do določenega dela procesa, ki smo ga izvedli. To omogoča zelo dobro preglednost. Sicer pa je MTE licenca vsebuje še tudi druge module, kot so naprimer Multitool Design za izdelavo samega orodja, kjer imamo na razpolago knjižnice standardnih delov, znanih proizvajalcev, kot so DME, Hasco in tako naprej. Paket MTE vsebuje tudi module, kot so modul za izdelavo površin Generative Shape Design 1 ter modul za popravljanje površin, in sicer Healing Assistant 1. Pa si pogledamo Core Concavity modul, se pravi, kot smo že dejali, omogoča analizo primernosti izdelka glede na Pulling Direction. To je zelo dobro orodje, kjer lahko vidimo, ali je naš dizajn primeren za nadaljne delo. Potem jasno delitev površin za delilno krivuljo na zgornji in spodnji del ter drsnike, jasno, izdelava delilnih površin ter potem nadaljevanje dela, ko zaključimo z delom za izdelek, nadaljujemo izdelavo z izdelavo samega orodja. Primeri uporabe: brizganje plastike, gravitacijsko litje, tlačno litje, kokilno litje, modeli za kompozite in še marsikaj se bi našlo, kar lahko naredimo z tem modulom Core Concavity. Kot vsak modul ima tudi Core Concavity določena specifična orodja, ki so znana samo za dotični modul, in sicer tukaj so orodja, ki so znana samo v Core Concavity-ju, in sicer Pulling Direction, definirane smeri izvleka Core Concavity, sliders, lifters, ostalih površin drsnikov, Splitting Mold Area, Parting Line, delilna krivulja in tudi Bounding Box za izdelavo plošč oziroma za definiranje velikosti plošče, ki jo potem razdelimo na Core Concavity. Jasno, tukaj so še ostala orodja, ki so specifična za ta modul, ampak tukaj sem želel izpostaviti ta orodja najbolj. Imamo tudi določena orodja za analizo, ne samo znotraj programa CATIA, ampak tudi imamo mal širši nabor tukaj, če malce širše pogledamo zadeve, imamo tukaj na razpolago zelo močna orodja, ki so znotraj programa Abacus, in sicer naprimer Tosca Structure, neka optimizacija, imamo module oziroma orodje Plastic Injection Mold Engineer, analiza brizganja litija oziroma simulacija litija brizganja, ter znotraj CATIA
Znotraj modula Connectivity je modul Pooling Direction, kjer ugotovimo jasno že v prvem koraku, ali je ta naš izdelek geometrijsko primeren za nadaljne delo. Pogledali si bomo drevesno strukturo. Ko gremo v ta modul, sam modul ustvarja jasno drevesno strukturo in zapisuje naš vrstni red, ki smo se ga lotili. Se pravi, external references imamo model, ki smo ga vnesli, ki ga bomo uporabili v ta namen. Potem imamo tole delilno krivuljo v construction elements, se pravi, tukaj so tudi ostali elementi, ampak to sem želel izpostaviti, da se ta krivulja nahaja tukaj znotraj. Potem imamo delitev površin, core cavity others oziroma sliders and lifters, jasno, core rdeča površina, cavity zelena, sliders, lifters rumena površina. Vsaka je potem v svojem delu, svoji ločeni neki mapi shranjena. Na koncu pa imamo mold surface, s katerimi bomo delili površino oziroma tale Connectivity ploščo. Sam proces izdelave je dokaj enostaven, se pravi, tukaj si bomo zdaj pogledali, kako poteka nek proces. Jasno, najprej izdelek uvozimo, imamo izdelek, ga uvozimo v program, poiščemo delilno krivuljo na podlagi orodja Pooling Direction, na podlagi tega ločimo te površine oziroma dobimo core and cavity površine ter sliders, lifters in na koncu jasno delilne ravnine, s katerimi izdelamo, ločimo tole ploščo core and cavity na zgornjo in spodnjo. To je v nekaj korakih prikazan ta proces, pa si pogledamo video posnetek, kako poteka zadeva . Najprej dostopamo, oziroma kako dostopamo do samega modula, preko drsnih menijev Mechanical Design in tukaj poiščemo modul Core and Cavity Design. Start Mechanical Design, Core and Cavity Design, se pravi, to je dostop do samega orodja. V prvi fazi uvozimo model, se pravi, to je lahko solid ali surface, v tem našem primeru je surface. Jasno, pri uvozu se ta zadeva zapiše kot external references, potem, če je potreba, zadevo skeliramo, v tem našem primeru je enakomerno skeliranje v vseh smereh, lahko bi dal pa uporabljati drugo orodje, ker bi bilo skeliranje po vseh različno. Naredimo analizo, Pooling Direction analizo, kjer se prepričamo, da je naš izdelek, ki ga imamo voženega, primeren za nadaljno obravnavo. Tukaj jasno določimo sami skalo, minimalne kote, ki jih želimo slediti. To je zelo uporabno orodje oziroma, kot se vidi, zelo hitro se odkrijejo neke površine, ki niso v redu, na primer, in se jih potem lahko naredi popravek teh površin. Ko naredimo analizo, v tem primeru je izdelek primeren za nadaljno obravnavo, poženemo orodje Pooling Direction, s tem bomo določili tole delilno krivuljo, imamo en kup parametrov, ki lahko jih definiramo, tukaj draft angle smo določili v tem našem primeru eno stopinjo. Tukaj si bomo zdaj prikazali različne poglede, se pravi, to je prikaz, kjer prehajamo iz ene površine, se pravi core in cavity, iz core v cavity in others, kjer se te površine dejansko prelivajo, ampak tukaj dobimo že občutek, kje bo potekala tale delilna krivulja. Tale delilna krivulja ponavadi poteka po določeni površini, ki jo bomo potrebovali v naslednjih korakih razdeliti.
tako, zapremo to orodje, to potem dobimo, oziroma z orodjem split incline dobimo tole krivuljo, kjer bo potekala tale delitev, in za to krivuljo bomo potem ločili oziroma razdelili te površine. Del zgornje površine bo pač spadal v kor in tako naprej. Se pravi, ko bomo potem s to krivuljo ločili površine, dobimo potem površine, kot je kor, kor površina, cavity površina in v končni fazi tudi splitters. Se pravi, te površine so lepo shranjene v drevesni strukturi. In pogledamo si še sliders in lifters, tako. Vsaka je svoje barve, se pravi, kor je rdeče, cavity zelene, others oziroma sliders in lifters je pa rumene. Others, če bi imeli pa other, se pravi, other so nedefinirane površine, so pa v bistvu modre površine. Končni korak pa je, da naredimo še mold surface, se pravi površine, same površine za mold, splitting surface za mold, jasno, kjer naredimo za coring cavity za in tudi za sliders in lifters enako te površine. Ko imamo te površine tako definirane oziroma dovolj podaljšane, jasno, tukaj moramo paziti glede na naslednji korak za tole ploščo coring cavity, mora biti te površine dovolj velike, da zajamemo, kar se bomo v naslednjem koraku pogledali, in sicer z orodjem bounding box definiramo oziroma lažje določimo nekje optimalno velikost te plošče. Tukaj imamo prikazano, se pravi, tole orodje create bounding box, na podlagi našega izdelka določamo v različnih oseh x, y in z odmike. Tukaj, kot vidimo, imamo lahko klasičen box način ali pa cilindričen način, se pravi dve različne obliki, in na podlagi tega naredimo, se pravi, tale box, ki ga potem jasno razdelimo. Kot sem že omenil, tukaj moramo biti pazljivi, da so te površine večje, kot je pa tale box, ker v nasprotnem primeru moramo potem podaljšati površine, da lahko odrežemo tale box. Se pravi, to potem prerežemo za temi površinami. Kot vidimo, imamo cavity in tudi core te dve plošči. Ko smo s tem delom zaključili, jasno, nadaljujemo naprej, in sicer v izdelavo samega orodja, in sicer to, kar smo tukaj naredili, te dve plošči dobili, bomo jasno uporabili pri same izdelavi orodja. Tukaj se bo potem še dodajo določeni elementi, kot so puše, šobe, izmetači, hladilni sistem in tako naprej. Kot smo že omenili, zato obstaja knjižnica v programu CATIA, kjer najdemo vse te standardne dele in jih lahko vključimo v to orodje, ki ga izdelamo. To bi bilo to. Hvala za poslušanje in nasvidenje.